Vklopimo si naš naslednji primer in, tako kot vedno, vam priporočam, da provate stvar najprej sami. V tem prvem koraku bom jaz naredil kar uh, eno par stvari in sicer v tem leštevcu bom izpostavil x. Ostane mi x2 plus 4, x3, potem spode bom izpostavil 2, pa mi ostane x2. To le deljenje bom spremenil v množenje. In sicer tako, da ne, um, imenovalec napišem v števec, tole spode, bom pa razbil povetovnem pravilu. In sicer dobim x plus, um, x plus 2, pa x plus 1. Ne, zdi, ker 2 krat 1 je 2, 2 plus 1 je pa 3. Kaj lahko naredim? Aha, dobro, če tole napišem, je enako nič. Zdaj lahko tole dvojko, pa tole dvojko pokrajšam. In množim, se pravi, vse zapišem pod eno ulomko črto. Torej, x plus 2, 0, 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 Pa, x plus ena je tri, krat ena je tri, tri plus ena je pa četiri, je enako nič, spet se nekaj pokraši in sicer tole, pa tole. In um, zdaj lahko ne, celotno enačbo množim z našim imenovalcem in če se to naredim, se pa tudi tole pokraša. Kaj mi ostane? Ostane mi x, x plus tri, je enako nič. To pomeni, da bo x ena enak nič, pač pač bo enak minus tri. Če tole izenačam z nič, pa tole izenačam z nič, po sebi. Se pravi, dobil sem dve rešitvi. Vi lahko to preverite sami, daite narediti preizkus, daite ničlo, vstavite na mesto x, tukaj v, v te dva ulomka, pa boste videli, da boste dobili nič, in lahko pravite, da boste dobili tudi minus tri. Pravi, obe rešitvi. Reši ta tole enačbo.